minister. Sem toliko. Jaz bom to podprl, ta predlog za poslovanje referenduma. Hvala. Ni bila zadnja razprava, še gospod Jonas Žnidaršič. Živo, lepo zdrav vsem. Prisegel sem si, da bom s prvim javnim nastopom takole začel pozno in da bom najprej se potuhnil, opazoval, se čim več naučil, ker je to moja prva politična izkušnja, ampak jebem ti, da ne morem biti tih. Tale ovalna miza, za katero sedim, me je spomenila nekako, tu sem asociacija, ali to pa zgleda, kot podobno je poker mizi. In priznam, včasih sem rad kartal in igral poker. Hvala Bogu, s tem prenehal pred 15 leti. Dovolj je bilo mladostne norosti. Ampak vseeno mi je pa nekaj ostalo iz tistih časov. In se mi zdi, če pomislim po kartaško, pa pogledam svoje karte. Potem pa pogledam čez mizo. Obraz nasprotnika. In se ne morem znebiti občutka fantje in dekleta, da tamle blefirajo. Meni se pa zdi, da se vi sploh ne želite referenduma. Sploh ne. Dajmo si narediti en miselni poizkus. Kaj bi se pa zgodilo, če bi res referendum, kaj če bi zdaj jaz rekel, če bi mi rekel, ja, dajmo imeti referendum. A si vi res predstavljate, da bi na tem referendumu dobili? Halo? Ma ravno, kar smo imeli volitve. Ljudstvo je jasno pokazalo, kaj si želi, v katero smer hoče. A zdaj bo pa slovenski volilec kar naenkrat, po lekciji, ki smo jo imeli z referendumom o vodah, po lekciji na volitvah, rekel, ja, čakaj malo, pa ja, si res, zdaj sem glasoval za Goloba, za gibanje svobodo, za spremembe, za neke druzga, hočemo drugačno vlado, drugačno oblast v tele Sloveniji. Hudiča, ne, zdaj sem pa premislil. Halo? Halo? Če bi bil moj gnar, jaz bi rekel, prav pejmo na referendum. Ampak ni, kot me je seznanila kolegica Vonta, referendum košta 4 milijone evrov. Ni moj denar. Sem toliko. Hvala. Replika, gospod Grims.